To je naša jedilnica, dnevna soba s televizijo in balkonom. Na drugi strani imamo pa urno. Prvič v uporabi. Ta je kopalnica od Urše in Ane. Je za silo. Dober razgled. Prelep. Vhodni hodov. Prva vrata. Room A. Soba od mene, od Ane. Zakonsko polično. Pa svojo kopalnico. Srednja vrata. Tri. Je soba od naše Ane. Jakupič. Ko je malo tesna. In svojim vlastnim balkonom. Kjer imajo pa tudi tle vzpod eno čivavo, ko se dajo vse peče. Uršike. Se pa fajn, da smo mokljali. Imava tudi vlastni balkon. Za pričutek.